treba to res želeti, ne? Da te res fajn drži, potem pa, če si nekaj želiš, imaš motivacijo, imaš cilj in je vse to lažje. No? Je pa važna glava, ne samo fizična priprava. I'm happy to be here once more. I hope I have more luck than last year, and I don't know where my shape is, but I hope it is good enough to fight for the win here. Last time it takes about 60 hours, but we went through some snowstorm and rain, and weather was very miserable. So I believe this year, anything in the mid 50, it will be nice. That's the reason why I'm here, because the organization is perfect. I love this race. It's always big fun, people on the track, they're great, and it's such a great bike race that I come again. Dosje dirka, ki se vse odvija v glavi, je tudi seveda odvisna fizična pripravljenost, ampak mislim, da zelo velike psihe. In če si rečeš, da si kolesar, si lahko dva dni kolesar, če ti pa res všeč, lahko pa celo tri, je pa le taka dirka. Also ist für mich eigentlich jeder Streckenteil der gleiche. Also ich habe es lieber flach und hügelig, also die Berge sind nicht so meins normalerweise, komme ich auch gut drüber. Ja, also ich liebe die ganze Strecke. One goal. The goal is go to this race under 2 days. Jaz sem tisti najrahlejši člen v ekipi, ampak po drugi strani pa spet duhovno pa. Ne? Naš Tine je Štajerc, mi smo z Postojne in ga bomo spremljali zdaj tr en kot, ne? Zakaj kot, ja. Ga spremljamo? Zrta, ker je faca, ker je car, ker je najboljši in mu gre ful dobro in bravo, Tine, ti si naš! Ajde, Tine, ajde, roke gor! Bravo, bravo, bravo! We'll be right back.
roko eno. Roko drugo. Maš? Super je bilo. Super je bilo. Bravo, vsako čas. Pa nekaj za jest. Banano mi daj, no je neko. Banano? Tako še. Ja, zdaj je vredo. Bil pa je kar naporen. Je bil, ampak od vseh šestih dosov mislim, da je bil najhitrejši. Zajeben zaradi tega, ker je pred meja bila premrzla. Pred meja je bila mrzla, ne, jezik. Pred meja je bila premrzla in nismo se z dosti vlekli. In je v prsih bolečina cel cajt. Gori je bilo samo 3 stopinje, nismo se dovolj oblekli. Mi smo ekipa, katera želi prideti okolj. Nimamo nekih velikih želja za vrhunski rezultat, ker pač jih tudi ne moramo doseči. In naš cilj je, da pride naš tekmovalec, ki zdaj trenutno počiva okoli, z dobrim rezultatom vseglih in zdrav in čil. Ne. Naša kuhna res premora čisto vse. Ne. Od takih menijev do sladic, ki nam mame, žene pečejo, prinesejo, tako da nas kar malo razvajajo. No. Zdaj je malo pauze, zdaj bomo pa videli, kako bo naprej. No. Do Vršice če je pa še kar šlo. No. Ovo, tu je šele ena tretjina, ki smo še, ojej. Se pa razburjam, kaj ne gre naprej, portama, da. Ja, če ste rekli, da bomo ekipa posled. Ja, v redu, ja. Česaj, čak malo. Odlično, za našega tekmovalca. Specialen recept, za šefa kuhne. Ja, zdaj smo dali polovično dozo mase noter. Zaenkrat je bilo kar uredno, no. Vreme, super. Klančki tudi, glihta pravi. Taki kot vsak let, ki že poznamo. Ja. Zdaj naprej bomo pa bili. Zdaj li se šele začne dosti. Zadnjih 600 km oziroma 400 odloča vseh zadevah. Zdaj li se bodo lomila kopja. Kaj ni skrat, no? Za gosti nekaj, ne? Mislim, mi smo gostjem. V gosti je prineskaj. Ste z Brenske? Ne, Lenska. No, pa je naravno. Skoši, peri, kom. A, ne telo malo? Treri. Pa smo stopili ven, ker smo prišli zdaj na vrh, ker ga čakamo, da pride, da ga oblečemo. Ja, veš, ki smo sleme na prehodu dol proti iz, v Koroško. Thank you.
bistvu, da pričakaš tekmovalca, tekmovalec se mora na tej kontrolni točki podpisati in potem je potrebno uro, kdaj je tekmovalec zapustil to časovno kontrolo, sporočiti v Postojno v bazo podatkov. Ekipa, ki smo tu na tej kontrolni točki TS7 v Moravskih Toplicah, smo na tej točki od vsega začetka že, odkar dost po Sloveniji poteka, se pravi dirka okrog Slovenije. Smo pa v bistvu vsi kolesarji, zagrizeni kolesarji, imamo radi kolesarstvo in v bistvu so nas kolegi iz Postojne prosili v začetku, da bi jim pomagali in od takrat naprej je to v bistvu tradicija. Želim vsem tekmovalcem kar uspešno, pa tudi vreme, da jih ne bo namočilo jutri. Jaz pač imam lansko letne izkušnje, sem malo pomagal, na koncu smo bo skupno ekipnim rezali vsi skupaj zrak. Res je, da vsi trije tle, razen Mirko, smo bili nekoč profesionalni kolesari. Za me osebno je bilo to prvi stik z ekstremnim kolesarstvom. Lahko rečem sem, da zadeva je zanimiva, ampak izredno naporna. Odgovarja mi takrat, ko sem bil profesionalni tekmovalec, mi je odgovarjal dež, ampak danes je bilo dobro, da je lepo. Ko imaš take profesionalce zraven sebe, samo povečaš svoj trpljenje. Hvala Bogu, da je konc, ne, se sam to, ker sam to, no. V bistvu, cilj bo zmaga, pa je pa malo to obremenjujoče. Da ne gre kaj narobe, ker, tako kot sem rekel na štartu, so samo sebi najbolj navarno. V bistvu sem se bal tega, da paca ali pa kaj tacega, no. Drac sem vzela svojo dirko od štarta, no. Ni bilo lih enostavno, no. No, sem koli nisem, ne more biti že. Gestern hatte ich schon das Gefühl, also am liebsten hätte ich das Rennen aufgegeben, aber ich habe für mich weitergekämpft und habe mir gedacht, jetzt versuchst du einfach mal in der zweiten Nacht das besser zu machen und es ist heuer wirklich super aufgegangen und es war dann ein Traum für mich. Predvsem je bil to odraz navijačem, ker niti približno nisem svež. V bistvu dve noči nisem niti minute spal. Tako da mislim, da se daj ta adrenalinko popustil, bom malo obležal. Navijači pa to podpornike so me skozi spodbujali, da je trebalo ostajati z bolečinami vred do cilja.
In ko je zadnje kilometre bilo res napodno, ampak zdaj, ko so zadnji 10 kilometri so bili najlepši, bi lahko rekel, ne, v mojem življenju, tako da sem bil res presrečen. Res najbolj fajn, ko niti nič ne veš, kaj te čaka. Greš drugič, že nekaj pričakuješ, ampak dosti se potem čist drugače pokaže, kar si mislil, ker je res tako dolga dirka in težko računaš na nekaj. Velikrat je dosti drugače, kot misliš, da bo. This one, if I can, I really enjoy. Because not only for the race, okay? Because you know, at the end, the race are basically all the same. But the nature of the people here are completely different, okay? I mean, all the organizers and all these people, they are so nice. The first things they say you when they meet you is thanks for coming. And this is something that it's really, it's a touchy behavior. Vsak je težje, ampak to je čar. Greš frip, se spuščaš dolino, je tak spet frip. Dirke, fantastične atmosfere, celé Sloveny, super. Přijedu, chtěla bych sedět s Andrejem v ředitelském autě během závodu. Često ljudi imam, prostovoljcev, sodnikov na časovnih kontrolah, sodnikov v vozilih, dobrovoljčkov, ki nam pomagajo tudi postaviti pri odru, se pravi ogromno tega logističnega ljudstva, da tako rečeva iza odra, jaz bi se res iskreno kot organizator dirke vsem iskreno zahvalil, predvsem mojem tukaj v štabu, ki praktično to dirko delamo 9-10 mesecev, garali so, poplačano je to tako, da evo, smo pripeljali dirko srečno pod streho, jaz resnično iskrena hvala v mojem imenu in želim si tako ekipo še v bodoče in jaz upam, da bomo to zgodbo v dosti ekstremu vozili naprej, tako kot smo se zastavili. To je nekaj neverjetnega in kdo tega ni doživel, resnično ne ve, o čem govorim. Vse pa povedo prav ekipe, ki so tukaj nasmejane, srečne, vesele in res uživamo v tem dosu, resnično.